Dobar dan, Blaž Budja in Repin Budja arhitekti. Par hitrih besed. Nova brv v Irčji vasi bo povezovala oba bregova prekrasne pokrajine reke Krke, ki je sama po sebi ena taka zelo decentna, počasna, tiha reka, ki, mirna reka, ki v resnici daje to temu prekrasnemu ambijentu pečat. Mi smo se odločili, da bo most za pešce in kolesarje pravzaprav kar se da najmanj moto to prelepo okolico in je zato obešen in premoščen v enem koraku iz brega na breg. Marjan Pipenbacher, Ponti Pipenbacher inženirje. Mi smo poskrbeli za konstrukcijski del. Pripravili smo eno inventivno rešitev, da se pravi brez podpor v struge reke, na tezni trak, v bistvu 125 metrov, teda v bistvu je tudi evropske merilo en dosežek. V bistvu treba pač koncipirati most tako, da ga v bistvu postavimo v prostor in da ta most tudi čim manj moteč. Jaz mislim, da je ta rešitev od ostalih rešitev dokaj odstopa, ne? Bi rekel po svojem konceptu in mislim, da je to tudi žirija prepoznala. Ne? Ok, hvala lepa. Sem Tomaž Slak, podpredsednik natečajne komisije, ki je ocenjevala vsa prispela dela in danes bomo predstavili rešitve, predvsem tiste zmagovalne in tiste, ki se bodo izvedle. Mene veseli, da je ta natečaj uspel, da je bila soglasno izbrana prvo nagrajena rešitev, da je inovativna, da je nekaj posebnega v konstrukcijskem in oblikovnem smislu in da je zelo občutljivo ali pa zelo dobrim občutkom se umešča v prostor, kjer so nabrežje reke Krke zelo kvaliteten naravni biotop. Natečajnih rešitev je prišlo 13, vse so prestale vse preizkuse, kar pomeni, da so konkurirale v ocenjevanju. V fazi ocenjevanja skozi več teh sej natečajne komisije smo nekako izločili 5 boljših, ki so izstopale po različnih kriterijih in med temi 5 se potem hitro izkristaliziralo, da je ta zmagovalna najbolj inovativna, najbolj posebna, najbolj izstopajoča, tako da je mnenje komisije enotno, nimamo ločenih mnenj in se vsi strinjamo, da je to najboljša rešitev. Tudi v tehnološkem smislu določen napredek ali pa neka inovativnost. Tudi druga in tretja nagrada in potem priznanja so dobre rešitve, bi bile izvedljive in bi jih lahko tudi izvedel na tem mestu brez škode za okolje, ampak ta je vendarle tista najboljša, najbolj zanimiva. Tako da delo komisije je bilo po svoje naporno zaradi večjega števila rešitev, po drugi strani pa ne, ker se je hitro dalo ugotoviti, kje so presežki. Most, se pravi peš in kolesarska brv v Irčji vasi je za Novo mesto zelo pomemben premostitveni objekt, saj povezuje dve večji stanovanjski soseski. Vemo, da je Novo mesto zelo razčlenjeno v svoji strukturi in tudi sami občani so v pripravi celostne prometne strategije izpostavili, da je ravno celovita povezava peš in kolesarski povezav je en ključen element, kjer lahko Novo mesto doseže svoj nadaljnji razvoj. Zato seveda na številnih segmentih delamo na povezavi obstoječe kolesarske mreže. Želimo si pa seveda, da bomo tudi te objekte, ki bojo premostitveni objekti čez reko Krko, upel v okolje. Tudi danes smo priča, da je bila izbrana natečajna rešitev zelo ambiciozna, tudi tehnično in veselimo se objektov, ki bojo referenčni v Novem mestu tudi za številne strokovnjake iz področja arhitekture in konstrukcije. Ocenjujem, da je natečaj zelo uspel, predvsem bi tukaj izpostavil veliko število natečajnikov. Jaz se res vsem zahvaljujem, da so prepoznali ta razvojni izziv v Novem mestu, da so vložili ta svoj čas, te svojo ustvarjalno energijo. Mislim, da je bila tekma športna in da bojo na koncu priznali, da je zmagovita rešitev res tudi najboljša.
javnega natečaja za izbiro strokovno najprimernejših rešitev za brv in kolesarsko pot Irča vas v Novem mestu. V vodu sta nas prijazno pozdravili glasbenici Ana Buljan in Mojca Jerman, skladbo Davor Marjenka, Lipa zelenelje. No, med nami pa danes še posebej pozdravljam župana občine Novo mesto, magistra Gregorja Macedonije. Predstavnika zbornice za arhitekturo in prostor gospoda Vlada Kracare. Ravno tako tudi Barbara Pungerčar. Avtorja arhitekturnih rešitev, člane in članice natečajne komisije, člane in članice občinskega sveta občine Novo mesto, predstavnike medijev ter vse vas, spoštovani obiskovalci.